Živijo, Alan tukaj. Danes bomo nadaljevali z delnimi finančnimi inštrumenti in sicer smo pogledali, zakaj rabimo med margin pri terminskih pogodbah. In po kratko smo boleli, kakšne margine pač poznamo. Zdaj, da ne bomo niti dolgo vezli, v bistvu pri terminskih pogodbah poznamo tri različne marže. Poznamo initial margin, oziroma margin, ki moramo dati na začetki. Potem poznamo variation margin, ki pač se spreminja skozi čas pogodbe, ki moramo vsak dan dodati ali pa dobimo nazaj. In poznamo maintenance margin, oziroma minimalno, kolikor moramo margina imeti, oziroma če ne se zgodijo slabe stvari, oziroma problemi sledijo. In zdaj, zakaj rabimo v bistvu? Ko smo si v bistvu zdaj pogledali, terminska pogodba nam da nekaj v prihodnost in nam ne treba nič dol dati v opcijah. Ampak moramo dati pa margin. Ta margin je tam, zato da če mi ne prevzamemo in izpolnimo naše obveznosti, lahko druga stranka gre na trg in kupi in še zmeraj izpolni to pogodbo. Spravi, kaj to dejansko pomeni? Recimo, da se mi danes dogovorimo, da bomo kupili nekaj čez T plus 1 po 100. Če se recimo zdaj, tu se dogovorimo danes. Jutre, recimo, da cena naraste, da bi bilo nova terminska pogodba morala biti 105. Spravi, zdaj manjka nekih 5. In če mi damo noter margin, lahko vzame tisti drugi stran, ki ima prodaja to pogodbo, vzame teh 5 in gre še zmeraj na trg in izpolni to obveznost, ki se je ustvarila. Zato rabimo pač margin tam. Ta initial margin pač krije. Initial margin ima 3 in 12% na začetku, odvisno od različnih lastnosti. Ten variation margin se v bistvu vsak dan, ko se pač, kar imamo, recimo kupimo koruza ni fiksna v ceni. Spravi, danes recimo, da stane 100 evrov za, tono, whatever, ampak jutri bo nova cena. Skozi vsak dan bo nova cena, oziroma skozi bo nova cena, ker pač poteka trgovanje, in zato bomo mi skozi mogli dodajati nek margin ali pa dobiti nazaj, odvisno, če je cena gor, bomo mogli dati več margina, zato bomo še smerno vzdrževali nek minimalni margin oziroma maintenance margin. Če ne vzdržujemo te margine, se lahko zgodi 30 stvari. Lahko dobimo margin klic, da pač moramo dodati več margina, tudi da pač pridemo vse skupaj. Ali pa se lahko zmanjša naša pozicija, zato da margin, ki imamo, bo ustrezal novi poziciji, manjši. Ali pa se preprosto zgodi likvidacija in se nam likvidira cela pozicija in se s tem marginom krije tisti, ki ne pač potrebdal pogodbo. Zato rabimo margin. Ok, spravi, zakaj rabimo margin pri terminskih pogodbah? Zato da se, ko se cena spreminja med časem, ko traja ta terminska pogodba, da lahko kadarkoli se zapre pozicija in se vsi poplačajo. Marsikaj učili, zakaj narobe povedem popravite, kot veste, jaz nimam pojma o ničemer, nič. Račem želim lep dan. Se ne.